Tekmo smo zelo dobro odprli. Mislim, da če daš v prvi 12 minutah, mislim, da so na 42 minutah, pa je res skoraj težko izgubiti. No. Potem smo pa tisto razliko držali s telo tekmo in na konc zasluženo smo se na zmanj. In s čim je bil trener najbolj navdušen v današnji tekmi? Jaz mislim, da s pristopom. No. Res smo si želeli te tekme, pričakovali smo jo. Ne, pa po naših štirih, zdaj mislim, v zadnjih štirih tekmah bil pokazal, pa bil prvenstvo, ker nismo najbolj drezdeli, se je ta ne tekma nam kar pozgodila. Smo res odigrali moje eno najboljše tekme, ta pravca. Na dveh tekmah prejšnjih prvenstvenih ste se namučili, ste se morda varčevali za današnjo tekmo? Ne, kaj smo se varčevali. Šparali? Šparali, ja. Ne, nič, se pravim, zadnje dve v prvenstvu pa bil pokazal, res nismo odigrali v redu, smo se ljubili. Vse, ko prej, mora bolj prijeti. Moramo iz te krize ven in tali tekmo se moramo prišla kot pomagane. Najlepša hvala. Hvala.